Spoštovane gospe in gospodje, drage kolegice in kolegi, dobrodošli na novembrskem mesečnem predavanju v Arhivu Republike Slovenije. Naš današnji predavatelj je magister Janez Polajnar, kustos v Mestnem muzeju Ljubljana. Magister Polajnar se poleg raziskovanja zgodovine vsakdanjega življenja v 19. stoletju se je posebej ukvarjal z zgodovino morale. Leta 2008 je šla njegova monografija z naslovom Fuj, to je grdo k zgodovini morale na Slovenskem v dobi meščanstva. Kot muzejski kustos se magister Polajnar največ ukvarja s časom prehoda iz 18. v 19. stoletje. Soavtor je razstave Ilirske province, Napoleon pravi Ilirija ostani, pripravljeno ob 20. obletnici Ilirskih provinc. Leta 2021 pa je postavil odmevno razstavo Rdeče in črno Evropa na Ljubljanskem kongresu. Poleg naštetega je magister Polajnar avtor in soavtor več drugih razstav, napisal pa je tudi precej člankov in razprav, ki se ukvarjajo s temami iz kulturne zgodovine 19. stoletja. Danes nam bo magister Polajnar predal o Ilirskem kraljestvu, ki je formalno obstajalo med 1816 in 1849. Dejansko pa je nekako izginulo iz zgodovinskega spomina, čeprav je šlo za reformni upravni projekt, ki naj bi nekdanje francoske Ilirske province brez Dalmacije združil v novo, enotno, avstrijsko upravno enoto. Je to nekako ušlo iz spomina slehernikov, kot tudi iz fokusa zgodovinarjev, tako da danes redko kdo ve, da je to kraljestvo sploh obstajalo. In kako da je prišlo do tega, da ta tvorba, ki ne bi povezala celo hrvaške in slovenske dežele, ni zaživela, vidimo pa nekatere njene sledi še danes. Vsem tem bomo izvedeli o naslednje dobre pol ure ali 3/4 ure. Janez, izvoli, beseda je tvoja. Hvala, Dragan. Pozdraviti moram vse. Nisem že dolgo v arhivu. Prvič sem tukaj, vmes sem bil, od leta 2005, ko sem nehal z zaposlitvijo v arhivu, sem bil še nekajkrat, tako da vas pozdravljam tudi kot kolege nekdanje. In hvala za vabilo. Kaj ne o tem povem? V bistvu sem prišel predstaviti nekako s temle predavanjem eno razstavo, ki smo jo organizirali lani in je nastala iz tega, kar zdaj že veliko ukvarjanja ki se je začelo z 200. obletnico ustanovitve Ilirskih provinc. Poleg tega je naš muzej lociran praktično vis-a-vis spomenikov Ilirskih provinc. Nam je skozi opomnik na to dobo in posedujemo pa en predmet, ki je tak impozanten, zdaj smo ga tudi uporabili večkrat, ki ga mi imenujemo poklonitveni prestol in je bil uporabljen ob zahtevanem izreku podložniške prisege v Ljubljani oktobra 14. In v bistvu v sebi nosi eno zelo zanimivo zgodbo, ki jo je malo opisal do potankosti in jo bom tudi tule na hitro predstavil leta 1940 v Zagrebškem zborniku in je ta zadeva tudi popisana. Nisem pa videl, da bi jo kdo posebej navajal, ki je razen Polca, ki je pisal o kraljestvu Ilirija oziroma Ilirskem kraljestvu, ne vem točno kakšen se pravilno imenuje, ampak k temu bomo še prišli. Tako da iz tega stola in razmišljanja o tem, kakšno razstavo bi lahko v tistem trenutku še pripeli na našo stalno postavitev, je pač nastala tale zgodba o neznanem kraljestvu, ki je res
ušlo iz spomina in zgodovinskega spomina in pač z nekim razlogom, seveda, ker dejansko ni nikoli zares zaživelo. Ne. Sam cesar Franc si niti ni pripel titulatarne v svoj naslov naziva ilirskega kralja, to je prvi nosil šele njegov sin Ferdinand. Je pa kasneje pol ostalo, no, tudi potem, ko se formalno ni več omenjalo, je naziv v tituli avstrijskega cesarja ostajal, ravno tako je grb ostajal v bistvu celotnem, no, grbu je bil tudi vedno omenjen, ne. Skratka, hkrati je pa tudi to seveda vodilo k temu, da v Ljubljani se vse povsod in vedno znova srečujemo z Ilirijo. Zdaj, ko je Ilirija od nogometa postala tudi malo bolj vidna in je njena zgodba tudi mogoče večkrat omenjena, gre za pač seveda najstarejši ljubljanski nogometni klub z letnico 1911, ki se ga lasti seveda tudi Olimpija, prav tako barvo, ne. Barve so se, mislim, da Ilirijani celo odrekli, zelene, ampak ne glede na to, gre za ime, ki se pojavlja, bi rekli, v trgovini zaradi kemičnih izdelkov in šamponov in tako gremo lahko plavati na Ilirijo. Skratka, odkot ta zdaj širina uporabe imena, ali so res samo ilirske province, ali kaj vse se skriva, ne, saj kot v bistvu smo se bolj spraševali kot ne, seveda v muzeju, kot obiskovalci, ker se mi to vedno moramo, to je strašno pomembno za nas, ki smo privabljamo ljudi z uporabnostjo, ne kot zgodovinarji. Ne kot zgodovinarji nekako nam je to bolj ali manj jasno, da zakaj Ilirija, ampak ne čisto. No. Skratka, vrniti se je bilo treba nekaj stoletij bolj nazaj, kakor je potrebno do ilirskih provinc. In se začeti pri izvornem Iliriku, ne, kjer se ime se v bistvu Ilirije in Ilirika se oblikuje na podlagi grškega poimenovanja raznolikega barbarskega prebivalstva na severovzhodu antične Grčije. Z osvojitvami Rimskega cesarstva je to slednje to ime prevzelo in z ustanovitvijo Ilirika pa se je geopolitični pojem razširil na območje precej obsežne regije med Jadranom in Donavo. Prostorsko razširjeno pojmovanje Ilirov in Ilirika se je z deli rimskih etnografov in zgodovinarjev pač preneslo v srednji vek, a sprva še ni nadomeščalo identitetnih oznak, ki jih je sabo prineslo v zgodnjem srednjem veku doseljeno slovansko prebivalstvo. Zato sodobno izgradnjo slovanske Ilirije, to, kar predstavlja še danes, se pravi, vsaj pri nas, in to, kar raziskovalci imenujejo konstrukcijo ilirskega ideologema, je treba postaviti čas zgodnjega novega veka, kjer se je oblikovalo pod vplivom idej, da skupni jezik kaže na skupno identiteto govorcev. No, pomembne so seveda nadaljne geopolitične razmere, osmanska osvojitev Bosne leta 1461 in stalni pritisk nad oblasti Beneške republike, ki je dalmatinske humanistične pisce spodbujal pri iskanju in izgradnji lastne, starodavne in slavne zgodovine. Ideja slovanske Ilirije je bila tako ustvarjena s predstavo o povezanosti oziroma o enotni skupnosti slovanskih narodov s skupnim prednikom in jezikom ter o njihovi avtohtonosti na ozemlju antičnega Ilirika. Ter hkrati je iskala, ne, se pravi, ta dela so na svoj način upala tudi na neko pomoč, intervencijo od zunaj, ki bi osvobodila južnoslovanske pokrajine izpod osmanske oblasti in jih združila v
enotno Ilirsko cesarstvo. Tukaj se posebej več imen omenja, tistih, ki so dali neko slovansko vsebino, oziroma da je prišlo do slovaniziranja Ilirov. Največkrat je izpostavljen Vinko Pribojevič, dominikanski pater iz Hvara, ki je leta 1532 izdal delo o izvoru in slavi Slovanov, in v katerem je izenačil Ilire s Slovani, in Ilirik na ta način spremenil pradomovino Slovanov. Izvor Slovanov, ki med drugim po Pribojeviču namenjeno, da vladajo celotnemu svetu, je povezal z antičnimi miti, bibličnimi pričevanji in drugimi. Domovino mitoloških bratov Čeha, Leha in Rusa, ustanovitelja Češke, Poljske in Rusije, pa je postavil v Dalmacijo. Kasneje je imela pa še izjemno velik odmev po Evropi v italijanščini napisana knjiga Kraljestvo Slovanov Renja v Delislavi, Dubrovčana Maura Urbinija, ki jo je napisal oziroma izdal leta 1601 v Pesaru. In v njej je Urbini razpravljal o obstoju slovanskega cesarstva ter o zgodovinski pravici in dolžnosti Slovanov, da si iz osmanskih rok povrnejo svojo pradomovino, to je antični Ilirik. V končni fazi pa seveda lahko ta hitro razširjenje te ideje avtohtonosti Slovanov na ozemlju Ilirika razumemo tudi v samem psevdonimu Primoža Trubarja, saj se protestantski duhovnik pri izdaji katekizma leta 1550 imenuje s psevdonimom Philopatridus Illyricus. Torej, prisotnost in razširjenost je bila relativno hitro pač se je širil ta konstrukt. In v naslednjih stoletjih se je zdeli poleg Hostorjev etnografov in jezikoslovcev udomačil tako med domačimi kot evropskimi izobraženci. Ideja novoveškega ilirizma je Slovane postavljala pač vlogo avtohtonih prebivalcev na obsežnem področju, ki je pokrival pojem te Ilirije. Ideje in koncepti teh intelektualnih elit z Novega Geta pa so imeli daljnosežne posledice tako v administrativni ureditvi Habsburške monarhije, kot kasneje v razvoju nacionalizmov južnoslovanskih narodov v 19. stoletju. Tukaj gremo. Omenjenim, se pravi, dalmatinskim humanistom so tukaj pri idejo slovanskega pozivanja sledili baročni zgodovinarji, polihistorji, med njimi najbolj bi lahko izpostavili Pavla Ritterja Vitezoviča in njegov izjemen vpliv, ki ga je imela delo Croatia Rediviva iz začetka 18. stoletja. Razprava je pač nastala kot avtorjev poskus pokazati, da so zgodovinsko utemeljene meje Hrvaške mnogo širše od tedanjih. Razpravlja o izvoru imena Hrvaške in obenem vprašanjih meja, pri čemer naredi enačaj med Iliri in Slovani, ki jih pa poistoveti s Hrvati in s tem razširi meje Hrvaške na vse slovanske dežele. In je torej s tem prvi avtor, ki predrimsko Ilirik preprosto izenači s Hrvaško in vanj vključi tudi
slovenske dežele. Skratka, slovenske dežele so v tistem trenutku v bistvu ves čas nekje na robu, bolj ali manj izpadejo iz Ilirika. O čemer je tudi pisal recimo v zvezi z tudi, je odločala v enem sporu tudi rimska rota, no, v 17. stoletju, ki je, mislim, da, in kjer je šlo za skratka sred 17. stoletja, no, ki je pritrdila stališču, da te dežele Krajinska torej ne spada v Ilirik, no. In Vitezovičevo vključevanje Slovencev v ilirski oziroma hrvaški okvir je zato še toliko bolj pomembno, ker je prav takrat bil popularen koncept ožjega Ilirika, ki je obsegal zgolj Dalmacijo, Hrvaško, Bosno in Slavonijo. To recimo piše že Marko Zajc v svojem doktoratu. Ne glede na to, da so bili Slovenci na obrobju ali celo zunaj, jih je kasnejši tok zgodovine in nenadno nastala v bistvu ta preobrat zaradi francoskih revolucionarnih vojn in vzpona Napoleona, torej res nenadno nastala politična povezava s hrvaškimi deželami, v okviru provinc potisnila v središče dogajanja in nastajanja ilirske nacionalne misli, ne. In kar se je seveda drugačnem političnem kontekstu vseeno nadaljevalo z reformnimi poizkusi avstrijske uprave. In od takrat to je bila v bistvu se prej slovenskih dežel ni vključevalo v te projekte in ideje. No, to je bila tudi ena taka zanimivost, ki je dolgo časa nisem vedel, ne, da v bistvu v času, ko se poteka združitev ilirskih na novo osvojenih avstrijskih dežel, in jih Napoleon združi z Dalmacijo in Dubrovnikom, v bistvu v uradnem listu to proklamacijo o ilirskih provincah, hrvaški kraljski torej Dalmatin, ki je izhajal dvojezično, kot svojvrsten uradni list Dalmacije, ki je bila predtem sicer podrejena italijanskemu kraljestvu, v bistvu dosledno prevaja v države slovenske. Se pravi, gre za slovanske države. Spodaj, ne vem, a se tlele vidi, je tudi o razmerah v Armata della Illirio, ne, je vojska zemlje slovenske. Skratka, vse se dosledno prevaja v slovansko, v hrvaškem prevodu. Skratka, v hrvaščini ilirske province niso države slovenske, to vemo, so ilirske pokrajine. Vendar pa očitno je v Dalmaciji bilo še drugačno razumevanje, vsaj v tistem danem trenutku. In pač odražajo tudi pač to prenešeno idejo, da gre za slovansko, avtohtono, izvorno praktično domovino, kakor so jo prenesli, no. Se pa to ime uporablja v bistvu izrazito nedosledno, no. Tradicionalno pač pomeni ljudstva in ali dežele južnih Slovanov, ne, medtem ko recimo v administraciji Habsburške monarhije se ilirsko ime v 18. stoletju uporablja v prvi vrsti v zadevah, ki so urejale pravice in privilegije pravoslavnega, torej srbskega prebivalstva na Ogrskem. In tako zaradi tega recimo leta 1791 cesar Leopold II v ta namen ustanovi posebno ilirsko dvorno pisarno, ki pa jo že njegov naslednik in glavna figura naslednjih desetletij, Franc II, kasneje prvi, ne, avstrijski, leto ukine, ne. Prihod Francozov na obalo vzhodnega Jadrana je ilirsko ime prenesel na zahod oziroma v primeru slovenskih dežel celo izven meja nekdanjega, bi rekli, antičnega Ilirija.
In najprej so si torej podredili Dalmacijo, ki je bila prej podrejena kraljevini Dalmatiji. In 3 leta kasneje pa so ustvarili Francozi torej prvo politično povezavo med slovenskimi in hrvaškimi deželami. Okvir je vzpostavil torej neke pogoje, po katerem bi se lahko dežele kulturno in jezikovno zbližali, a na eni strani bomo videli, da je reakcija kulturnih oziroma jezikoslovnih avtoritet, da tako govorimo, v Ljubljani že nakazovala, da je vsaj slovenske strani želja predvsem po neki političnosti, povezanosti, ne pa kulturnem zbliževanju. Ne govorimo seveda o znameniti jezikovni spomenici Zoisa in Vodnika, ki sta jo poslala guvernerju Bertranu ob ugotovitvi, da v bistvu Francozi razumejo ilirščino kot enoten jezik, in šlo je seveda v tem primeru za hrvaščino, ne, ki so jo poznali že iz Dalmacije, kjer so izdajali uradni list v 2 jezikih, v ilirskem in italijanskem. In to so tudi nameravali bi rekli, da ne rečemo po inerciji, nadaljevati ob združitvi z drugimi slovanskimi deželami, ne. Vodnikova spomenica je seveda in to preprečila, in ostalo, kar se tega tiče, je znano, ne. Pač naklonjenost Francozov je obstajala, vendar so si, kot smo omenili, predstavljali, da gre seveda za enoten jezik v prostoru, ki se je tudi v francoski tradiciji imenoval Ilirija, ne, poleg vseh administrativnih pojmov. In torej takrat, ne, kot je znano, ne, piše Kopitar, da v Ljubljani mislijo napraviti ilirščino, ne krajinščine za jezik nižjih šol in za pismeni deželni jezik. No, kot bomo videli tudi na drugi strani ob poskusu združevanja, malo drugače, no, ampak si bomo malo podrobneje pogledali eno zgodbo, ampak Ljubljana sama pa je v bistvu samo, in si predstavljamo lahko, da neke elite v mestu so lahko v tem trenutku uživale na stalnem položaju naddeželnega glavnega mesta, centra, in so ga tudi kasneje želele obdržati, ne, vseeno nek pomen, prihod srednjih administracij pač zagotavljal neko boljše pogoje za elite, ne. In kar se je tudi vsaj delno obdržalo, ne, kot po padcu Ilirije kot sedež ilirskega gubernija, kljub temu, da ne enotnega, ne. No, in tukaj bomo prišli na to že kmalu po odhodu Francozov so se zgodile stvari, ki so mogoče najbolj nakazovale dejanski neoprijemljivost te Ilirije, ki je, ne vem, kako bi rekel, no, eden izmed raziskovalcev, ki je pisal o Vitezoviču in Marsaliju in Croatii Redivivi, je svoj članek naslovil z naslovom Ilirija or what you will, se pravi Ilirija ali kar hočete. Skratka, o nekem konstruktu, ki je vse povsod prisoten, pa vendarle ga nikjer ni. Vsi ga imenujejo, vsi ga navajajo, ampak je popolnoma zračen in nekako neoprijemljiv, no. In tako je tudi tukaj bilo, ne. Veliko je bilo ilirske province v Ljubljani, so bila pričakovanja po odhodu Francozov velika, tudi o obstoju prihodnje nove tvorbe so bili zelo optimistični, skratka, predvsem tukaj seveda govorimo spet o tej korespondenci Zois-Kopitar, kjer je večkrat omenjeno, da se sliši, da morajo biti
interesi usklajeni. Skratka, lobiranja so potekala pri Metternichu, ki je bil zagovornik te formulacije in da se obdrži v enotnem guberni oziroma v enotni upravni enoti vse dežele ilirskih provinc brez Dalmacije. Seveda Dalmacijo so že na začetku izločili, vendarle prekosavsko-hrvaško civilno-hrvaško preko Save torej so vključili v predvideno kraljestvo. Skratka, pričakovanja med prebivalstvom torej po prihodu Francozov so bila na eni strani na tem, po drugi strani pa so želeli takojšnje ukinitev francoskih odredb in zakonov, seveda, kar je tudi razumljivo, ampak cesar in avstrijska uprava sta nameravala uveljaviti stališče vojaške okupacije, torej osvojitve z orožjem in bi rekli clean sheet oziroma skratka, da gre za na novo osvojeno ozemlje, v katerem ne veljajo stari nesenici, ni nič, to lahko tudi pol. In lahko uveljavlja vse reforme. In seveda to je cesar in avstrijska uprava sta imela z namenom, da izpeljejo nekatere reforme in načrte v upravi, reformne načrte v upravi, sodstvu, pri davkih, ki so bili nekakor piše malo že zamišljeni še morda še v terezijanski dobi, ne. In kljub temu, da so marsikje že začeli z uvajanjem avstrijske uprave, je bil ukaz, da se povrne v stare tirnice in da se ureduje po francoskih zakonih in zakonodaji, ne. Razen v ilirski Hrvaški, ker tam so že tako rekoč s prvimi četami začeli razdeljevati oglase, v katerih so v cesarjevem imenu zagotavljali tej pokrajini prejšnjo hrvaško ustavo in upravo. Škof Vrhovac kot namestnik v tistem času Banski je tudi dejansko takoj uveljavil v tej pokrajini hrvatsko ustavo v celem njenem obsegu. Francoski davki so bili odpravljeni, prejšnji uvedeni, odpravili so celo tobačno režijo in je bil v bistvu tobačni promet izven monopola in kdor je hotel, je dejansko lahko prodajal tobak, ne. Skratka, in tukaj je bilo stališče avstrijske vlade, da ne gre posegati v to dejanje, ker to je bilo, kot zapisano, uvedeno praktično s prihodom vojske v deželo. V trenutku je očitno obstajala pri hrvaških stanovih slutnja, da se morda stvari v prihodnosti lahko obrnejo tudi v tako smer, da bi želel cesar neko svoj projekt speljati, ne. In to so očitno hoteli na vsak način preprečiti. In če so recimo v Trstu morali povrniti upravo na francosko, tukaj so dovolili tudi sklice stanovskih skupščin, kjer so formalno odločali o določenih stvareh, ne. Ampak kljub vsemu je v upravi ostajala ta prekosavsko-hrvaška podrejena guvernerju v Ljubljani, torej karlovški guverner je bil viceguverner in je bil podrejen Latermanu v tistem trenutku, no. Pri ostalem delu se je še veliko ugibalo, kaj se bo zgodilo, ampak že leta 2014 pri pripravah za prvo deputacijo na Dunaj k cesarju, ki je bila organizirana ilirska vdanostna delegacija, ki naj bi pač poskušala čim boljše pogoje izposlovati
in izraziti različne želje. Končno je bila tudi deloma spodbujena strani okupacijskih oblasti ta delegacija. No, ampak ko se je začela s pripravami, ki so si jo na Dunaju predstavili kot enotno za celo kraljestvo oziroma za vse nekdanje province, so hrvaški stanovi že v tem trenutku slutili to in hiteli z organizacijo lastne deputacije. Pač hteli so zaščititi svojo posebnost, državno-pravno stališče in se niso želeli na nikakršen način niti priključiti od poslancem iz ostale Ilirije. In poslali so svojo prošnjo 28. maja in niso dobili odgovora, ampak se delegaciji niso pridružili. Skratka, gre za eno tako, Dunaj je na svoj način ignoriral to zatečeno stanje, pustil je, da obstaja brez posebnih kazni, tudi na v bistvu res nekatere so bile take, ko je Laterman poslal na Hrvaško vabilo za to delegacijo, je prišla pošta neodprta nazaj, to je bila pač žalitev direktna. Ampak stvari so šle res daleč in so se poglobile še ob organizaciji podložniške prisege v Ljubljani. Se pravi, vrhovni komisar Ilirske organizacijske komisije, grof Savrov, je prišel v Ljubljano, da bo sprejel podložniško prisego vseh predstavnikov vseh stanov nekdanjih ilirskih provinc, brez Dalmacije. In seveda predstavnike bi morala za izvedbo te podložniške prisege je bil se pravi v Ljubljani narejen tudi tale prestol, postavljen je bil seveda v škofijski palači pod baldahin, kjer se je ta velika ceremonija odvijala 4. oktobra. No, in seveda predstavnike bi morala poslati tudi prekosavska Hrvaška. Ampak skupščina stanov je 22. septembra v Karlovcu odklonila izvoliti te poslance, ki naj bi brezpogojno prisegli po predloženem formularju. Laterman je poskušal še enkrat, torej tik pred zdajci, rekel sem 4. oktobra, 29. septembra jih je ponovno pozval preko viceguvernerja, naj se uklonijo in pošljajo pooblaščence v Ljubljano k prisegi zvestobe. Tudi tokrat za manj. Prisega se je izvršila 4. oktobra brez hrvaških stanovskih zastopnikov. Zdaj je pa sledil malo to zelo slikovito, tako kakor je zna pisati, je sledil izjemno oster odgovor Dunaja, ki se ga da, kakor malo piše, primerjati le še z dobo reformacije. V pismu, ki je bilo posredovano viceguvernerju v Karlovci, je namreč zahtevano, da morajo vsi prebivalci, torej tudi posestniki plemičji duhovščina z orožjem, torej to posebej poudarjajo osvojene Ilirije, priseči zvestobo cesarju, ako se sicer nočejo odreči njegovega podložništva. Zato mora vsak, poleg občin tudi vsak plemič, posestnik, duhovnik v ilirski provincialni Hrvaški do 30. novembra osebno in individualno položiti v Karlovcu prisego v roke viceguvernerju, prisego zvestobe, ali pa mora zapustiti avstrijsko monarhijo, ker v nasprotnem primeru ga bodo izgnali. Skratka, po najbolj radikalnem možnem ukrepu, ki ga ni dejansko uporabil še od časov protestantizma oziroma protireformacije, cesar, da je uspel hrvaške stanove prisiliti prisegi vdanosti. Vendar je niso naredili v Ljubljani, temveč v Karlovcu, kar je verjetno njim še zadostovalo. In očitno na dolgi rok, in kot je leto 2022 pokazalo, se je njihov odpor obrodil, ki je tako rekoč obrodil sadove, saj je bila ilirska Hrvaška
dokončno izločena iz kraljestva in kraljestvo s tem tudi amputirano do te mere, da bi rekli, da ni nikoli zaživelo, čeprav to je bilo že z samim dejanjem ustanovitve, ne, narejeno, ne, ko je bilo tako zelo okvirno postavljeno, ne. Tukaj zdaj vidimo dva zemljevida, ne, se pravi, in na sredini Laibacher Zeitung, ki z objavo cesarskega dekreta oziroma ukaza o ustanovitvi Ilirskega kraljestva, ne. Zdaj, že to, kako je to potekalo, da je v Ljubljano očitno prišlo preko uradnih časopisov. 3. avgusta je bil izdan glas, Ljubljana je bila, mislim, da okrašena šele 14. Osvetljena, no, tako rekli. In tukaj je prvi zemljevid iz leta 16, kjer se lepo vidi, da je prekosavska Hrvaška oziroma Ilirska Hrvaška vključena, in iz leta 25, kjer je že ni več na zemljevidu, ne. Ampak da v Ljubljani so ta ustanovitev, ne glede, da verjetno tudi je bilo znano ljubljanskim pač elitam, da kaj se dogaja, no, ampak kljub vsemu je novi Iliriji vodnik spesnil novo himno, novi slovanski državi, novo Ilirijo zveličeno. In večkrat kljub vsemu so ves čas poudarjali in iskali, da bi ta projekt bil izveden, ne. Zelo se je za ta projekt zavzemal tudi sam zunanji minister Metternich, ki je pri cesarju večkrat posredoval to, kar on sam imenuje Južnoslovansko kraljestvo. Tudi kasneje, ne, kot bomo videli, je bil on zaslužen, da je to kraljestvo takoj po smrti cesarja Franca, ki ga je očitno postavil v predal in čakal, da mine ali nekaj takega, dobilo svoj grb. Neka osebna zgodba je mogla biti pri Metternichu, ki je imel neko idejo o reformi cesarstva, da bi jo poskušal speljati. Predvsem je v tem smislu, ne, in glede na porajajoči se nacionalizem, Metternich mislil, da bo lahko s tem nekako kanaliziral ilirsko nacionalno čutenje in na podlagi katoliške vere združil južne Slovane v eno kronovino. On je seveda človek, ki je gledal to the big picture, bi rekel, ne, in na ta način je predvsem hotel omejiti potencialni vpliv Rusije na južnoslovanske narode v monarhiji, ne. Skratka, nek balance of power, ne, v bistvu ves čas on to igra, ne, in ne samo to, ne, s tem bi seveda je, kot je predvideval, omejil tudi moč Ogrske, se pravi Madžarske. Imeli so pa ti še drugi zagovorniki, visoki uradniki, res najvišji, so iz različnih, predvsem notranje političnih razlogov, ne, kot recimo Metternich, zunanje političnih in gospodarskih razlogov podpirali, ne vem, vplivni svetovalec notranjih zadevah baron Anton Baldacci, in je iz gospodarskih razlogov predlagal recimo priključitev Reke in Kvarnerja, ne. Drugi so spet zagovarjali, da gre pri uvedbi stare ogrske ustave na ilirski Hrvaški za izrazito neugodno potezo za večino prebivalstva, ne, in so iz teh čist razsvetljensko naprednih formulacij zagovarjali, da v bistvu se priključi to avstrijskemu delu monarhije, ne, da se pospeši neko gospodarsko in upravno reformno delovanje na tem področju. No, skratka,
daleč od tega, da bi bili samo, ne vem, v Ljubljani, recimo Kopitar in Zois, zagovorniki projekta iz tega nekega, se dostikrat interpretira, kulturnega nacionalizma. Imel je ta projekt zelo visoke zagovornike, no, ampak očitno teža Zagreba tukaj je prevagala, ne. To je, vsaj zdi se, no, tako ta odpor in te dve dejanji, ne se iti pokloniti cesarju v okviru ilirske delegacije, so vsaj za moje razumevanje zelo povedni, no. In tudi to, da cesar tako zaupanemu svetovalcu, kot je Metternich, ki je res izrazito večkrat izrazil pisma podpore temu projektu, utemeljeval, zakaj vse je to dobro za, in ob hkratni ustanovitvi italijanskega oziroma beneško-lombardskega kraljestva ni izpeljal tega projekta do pač načrtovanega konca, ne, je nekaj povedno. Skratka, najprej bo treba tako počakati do konca Dunajskega kongresa in nato je s patentom 3. avgusta ustanovil kraljestvo Ilirija, ki pa ga je sestavil v osnovi iz 2 med seboj neodvisnih gubernijev s sedežema v Ljubljani in Trstu. Spet Metternich je pritiskal, ne, kljub tej zgodbam, in dejansko je bil ustanovljen na posebno avstrijsko-ilirska dvorna pisarna, ki naj bi imela svojega kanclerja. No, ustanovljena je bila, a kancler ni bil postavljen. In skratka tudi to ni zaživelo, ne. In z izločitvijo teh, kot že večkrat omenjeno, ozemelj iz kraljestva leta 1822 je bila usoda avstrijske Ilirije bolj kot ne zapečatena, ne. V državnih dokumentih se omenja nazadnje v oktroirani ustavi iz leta 1949, kasneje ne več. Še najdlje se je ohranilo v cerkveni ureditvi, kjer so od leta 1830 goriški nadškofje nosili naslov ilirskih metropolitov, ne. Obstajalo še neko upanje, ki se vidi do leta 20 med dopisovanjem Zoisom, oziroma prej do 18-19, no, zadnje pismo, takrat je že Zois spokojen v obliki, da bi se morda lahko, ampak je iz notranjih političnih dejavnikov, se pravi, neuresničeno, ne. Aha, zdaj sem jaz malo pozabil preklopiti. Tukaj torej so tile, no, toliko o tem, o usodi in nastanku, ki je bilo dokaj ne glamurozno, tako rečemo, ampak je pa zanimivo, ne, da v bistvu grb je bil pa še malo kasneje ustanovljen, ko je bilo že vsega konec, ne, 1835, in je samo dobrih 100 kilometrov stran potekalo na svojem višku bilo dejavno ilirsko gibanje, ne. So v Ljubljani končno dobili tudi grb ilirskega kraljestva, ne. Cesar ga je od takrat odmaknil na stran, in sicer razmišljanja so že bila, ne, na grb ilirskih provinc se niso mogli nasloniti, ker ga niso imeli. Grba stare Ilirije pa niso povzeli, ker naj bi se ozemlje tega novega kraljestva preveč odmikalo od meja antičnega Ilirika. No, in torej še enkrat, pač slovenske dežele dejansko so bile v to pogledno obmejne dežele tega Ilirika, tudi v zamišljenem pomenu, ne. No, šele z nastopom cesarja Ferdinanda so se stvari premaknile, ne, in že prejšnja nekatera razmišljanja, kaj bi lahko, so obstajala, ampak končno je prišel konkreten predlog, in vrnili so se
iskanju, pregledovanju rimskih novcev, kjer so končno našli motiv. Tudi tale krava je bila v enem izmed izborov, ampak na koncu so se odločili za rimsko ladjo, ki je bila v bistvu v Zadru, jo imajo v arheološkem muzeju maketo, recimo je liburnijska ladja, ki se pravi Liburni kot eno izmed ilirskih plemen, ki so jo Rimljani prevzeli in vključili v svojo mornarico. Ministrska konferenca je vladarju torej predlagala grb, sestavljen ali iz vseh obsegajočih dežel ali pa z antično, če ti citiram, zlato veslenico. Cesar Ferdinand I. je po priporočilu konference izbral slednjega in kraljevina Ilirija je 20 let po ustanovitvi dočakala svoj grb. Torej leta 1836 je bil to dokončno objavljen. No, kot rečeno, je v istem času v Zagrebu svoj višek doživljalo ilirsko gibanje, ki je na sebe prevzelo vse stare simbole, ki so nastali v grbovnikih do 18. stoletja, predvsem z Vitezovičem, vključno z Ljelivo, ki je najbolj zanimiv heraldični moment, ker pride tudi kasneje v slovensko zgodovino z grbom Slovenije v prvi Jugoslaviji. Prvotno, poznamo, je ta polmesec s 3 zvezdicami. Prvotno so postavili neposredno, ampak se to bomo pol povedali, da malo prehitevam. Skratka, kraljestvo je torej obstajalo od 16 do 49, kar pomeni, da v bistvu odločilna faza ilirskega gibanja v Zagrebu v celoti pade v čas obstoja te politične tvorbe in iz tega se lahko tudi razvije začetna toleranca ali pa celo spodbujanje nekega ilirizma kot deželnega patriotizma strani avstrijskih oblasti. Na terenu je sicer nastalo nekaj zmešnjave, kar so se zavedali tudi v Zagrebu zaradi sočasnega obstoja političnega ilirskega kraljestva. Ilirci v Zagrebu so poudarjali, da ne zanima politična združitev, temveč zgolj literarna. To je za razliko od tistih v Ljubljani, ki jih je zanimala predvsem politična združitev, zato da bi pridobili na politični teži, kasneje, predvsem. Ilirska panslavistična tradicija se je torej najbolj uveljavila na Hrvaškem v 30 letih v obliki ilirizma. Sicer ki pa je v prvi vrsti pomenil tudi seveda hrvaško nacionalno gibanje, je svojo povezovalno ilirsko idejo navdušil tudi del mladih slovenskih izobražencev, seveda tukaj najbolj izpostavljena figura in osebnost Stanka Vraza. Ideja pa je predvidela jezikovno in kulturno zbližanje južnoslovanskih narodov in postopno sprejetje ilirskega jezikovnega standarda oziroma hrvaščine. Propagandno je bilo gibanje zelo uspešno, kot tudi gor navajamo, je izpopolnil svojo stranko, marširali so v nočah, simboli stari so se in z uporabo je pojavnost grba ilirskega, ki smo ga prej kazali pri Vitezoviču, dobila pomembno spodbudo. Saj je grb stare Ilirije Gaj z dejavno promocijo gibanja in številnimi manifestacijami spravil v obtok kot grb vseh Ilircev, to je vseh južnih Slovanov. Jezikovni koncept ilirskega gibanja se ni udejanil, vendar pa iz kulturnega ilirskega gibanja je šel politični jugoslavizem, ki se je vse do razpada Habsburške monarhije močno
ki je vse do razpada Habsburške monarhije močno opredeljeval slovensko nacionalno politiko in iz katerega kroga so išli številni slovenski narodni voditelji. To znano Matija Maja, recimo, in samo en, če ga omenimo. V tem političnem jugoslavizmu pa je, se pravi, kulturno ilirsko gibanje obdržalo simbolno povezovalni pomen. In to najbolj lepo izpričujejo in pričajo preplet slovenskega, torej jugoslovanskega, ravno z izražanjem je viden ilirskih simbolov oziroma njihova uporaba, s katero so to svojo opredelitev izpričevali nacionalno opredeljeni posamezniki, društva. Ilirija je kot slovanska dežela oziroma njeni simboli so bili v rastočem nacionalnem konfliktu pač uporabljeni kot simbol močne južnoslovanske povezanosti, s katero so Slovenci pač se poskušali zoperstavljati pritiskom dveh večjih nacionalizmov. In tukaj je zato uporabljeno nekaj, recimo Blajvajs si za svoj grb ob dvigu v plemiški stan izbere grb Ilirije z slovenskimi nacionalnimi barvami. Kolesarsko društvo imamo tukajle. Imamo Smrekarjev tarok, tako imenovan slovanski tarok, ki vidite, da je hrbtna stran, je ta heraldični motiv, Ljeliva je glavni vizualni motiv taroka. V njem vidimo tamle, mislim, da je tale, ko se že reče, tale igri Alka na Hrvaškem, no, skratka. Vsi ti motivi izražajo pač tale Bilikum je iz Hribarjeve zapuščine in skratka Čeh, pač trije mitski slovanski bratje, Čeh, Meh in Leh, ki povezujejo slovanske kronovine v cesarstvu. Skratka, kolesarsko društvo, vidite gor zgornjo sponko, spet Ljeliva. Zanimivo je, da ta Ljeliva v slovenščini ne obstaja. Obstaja v hrvaščini in obstaja v poljščini. Na poljskem je to zelo običajen heraldičen element, ga veliko družin uporablja. Seveda tukaj bi se mogli vrniti pol spet v novoveški nastanek, sarmatizem, tevtovizem in skratka te globje vedenje o tem, ampak tega nisem niti toliko obdeloval, tako da ne bi mogel, ampak očitno ta Ljeliva ostaja temeljni element, vsaj v tej prvi fazi. Samo da vidim. No, ideja te kulturne povezanosti je bila torej vpeta v same začetke oblikovanja slovenskega narodnega gibanja, kasneje pa je sooblikovala večino slovensko nacionalno-političnih programov do razpada monarhije. Tako torej tudi sam prvi slovenski nacionalni politični program v bistvu zahteva slovansko usmeritev Avstrije. Prepričan je, da je pač slovenski narod premajhen za samostojen politični razvoj, pa je ohranjalo torej ves čas močno navezanost slovenske politike na to idejo južnoslovanske povezanosti. Seveda pa obstaja tudi ilirsko ime namesto jugoslovanskega ali slovanskega občasno se uporablja v nekaterih kasnejših programih, kot je trialistični koncept preureditve, Habsburške monarhije. Tale Hribarjev slovanski tarok je seveda v bistvu postavljen v čas tik pred Prvo svetovno vojno, že v tej, bi rekli, mladočeških idej mladočeških političnih krogov in tega novega panslavizma iz tega obdobja.
in je bil uporabil v bistvu do leta 16, ko je bil zaplenjen in vsaj delna uporaba in tudi uporaba kot zdaj, kako so to izvajali, ne vemo, pač uporaba slovanskega teroka prepovedana. No. To je do te zgodbe. Ne. Seveda pa pol vidimo, da je ta Leliva prišla v grb kraljevine SHS. Tukaj v bistvu je bila z razpadom in združitvijo z kraljevino Srbijo se je ilirski grb v bistvu našel v novi vlogi. Se pravi, naenkrat v enem trenutku je začel pokrivati ozemlje, ki ga predtem sploh ni zaobjel, ne, se pravi slovenske dežele. Ne. In ta sklep je bil sprejet 22. decembra 1918, torej zelo kmalu po ujedinjenju, ali kako bi rekli, da bo novi grb kraljevine SHS, takole, če citiramo, je bil določen dvoglavi orel s sredinskim ščitom, razdeljenim v 3 polja. Na desnem polju rdeč križ s 4 ciriličnimi črkami C, na levem bela rdeča šahovnica z 20 polji, na spodnjem polju pa grb stare Ilirije, v oklepaju Slovenije, na modrem polju navzgor obrnjen polmesec, med njegovimi kraki pa bela zvezda s 5 kraki. Torej, prvotno je bil zamišljen dejansko izvoren grb stare Ilirije. Do leta 1922 je bil nekoliko spremenjen in združen s 3 šestorokrakimi zvezdami iz grba celjskih grofov. In nastal je grb simbol Slovenije, ki je združil zamišljeno Ilirijo kot južnoslovansko državo, zamišljeno idejo o jugoslovanskem karakterju politike grofov celjskih. Tako da je bil popolnoma nov grb, ki se je obdržal, se pravi, spet omejen čas. Ne. No, sočasno, pa da se spet vrnemo, ker vidimo, da so vse te stvari tako prepletene, je pa nastajala še ena zgodba, grbovna, če bi tako rekli, ki pa je res še toliko bolj zanimiva, ne, je zgodba občine Ilirske Bistrice, ne, ki je bila do začetka 19. stoletja samo Bistrica, od časa francoskih in provinc pa počasi prevzema ime Ilirska Bistrica. To se je zgodilo, kakor sem jaz uspel razbrati, zaradi poštnih štampilk, kjer je bilo Fajnstric Ilirien preprosto počasi preoblikovano v Iliriše Fajnstric. In kot se je prevzem nevidno in nezaznavno zgodil prevzem imena, se je tudi nevidno in nezaznavno zgodil prevzem grba. Namreč okrog 1871, ko so začeli uporabljati grb kraljestva, torej zlato veslenico. Tole imamo tukaj spodaj. Je še Fajnstric, ne. In vse do leta 11 je trajalo, da je to avstrijska uprava oziroma ugotovila, kajti v bistvu za prvič je dokumentirano leto 1871 in da je v bistvu občina s tem z uporabo prelomila stroga pravila heraldična, ker je začela nižja upravna enota uporabljati simbol višje upravne enote, kraljestva. Ne, in to je torej trajalo torej do 1911 40 let, da so jim prepovedali uporabo tega grba. Ne. Z Prvo svetovno vojno in padcem Ilirske Bistrice pod Italijo je občina spet obnovila, oziroma italijanska občina je vrnila neko predrugačeno obliko, tlele zgoraj na desni, italijanski grb, Ville Nevoso, takrat imenovane Ilirske Bistrice, no, in kasneje pa do leta 1975 občine v Jugoslaviji niso uporabljale grbov, leta 1975 se je pa, vidite, ta sredinski plavi grb, si je občina spet nadela zlato veslenico iz Ilirskega kraljestva za svoj grb in še danes v bistvu
občino predstavlja liburnistka ladja na modri zlati podlagi. Ne. Tukaj sem imel. No. Takole. No, tole pa so še zapuščina, ki jo lahko danes tako rekoč dobro, tele table z Ilirija Krema ne vidimo ravno, ampak lahko pa kaj drugega kupimo v trgovini od Ilirije. Nogometni klub v bistvu ves čas spremljamo, samo ne ta pravga, ne, tole simboliko in leto ustanovitve si je prisvojila Olimpija, Akademska športna zveza, ki je bila, mislim, da ustanovljena leta 1954. Ilirija sicer tudi vztrajno uporablja to leto za leto svoje ustanovitve, kar je seveda resno. In na zemljevidu pa nekako sem takrat označil na razstavi, kje vse se torej tale Ilirija pojavlja v Ljubljani, tele črne. Tukaj imamo tovarno, imamo Ilirsko ulico, imamo spomenik ilirskim provincam, nov bazen Ilirija in pa seveda star štadion nogometni v Kosezah, pri Kosezah ilirski. No. Spodaj pa tukaj se pa ne vidi, mi je takole odrezal zgornji del, kjer je Plečnik na vrh stebra postavil takratni grb Slovenije, se pravi polmesec obrnjen navzgor s 3 šesterokrakimi zvezdami. Takole, no, mislim, da sem nekje, ne upam, da sem povedal, kar sem napovedal, da bom. Tako da hvala za pozornost in to je bilo to, lahko pa še. Če pa koga... Lepa hvala predavatelju za zelo zanimivo predavanje, odpiram razpravo, vprašanje. No, za začetek bi mogoče sprašal potem, kako dejansko zgine ta letnica 1849, kaj se zgodi leta 1849, da se ne šteje več? Recimo, če bi poenostavili, guberni nadomesti namestništvo v Ljubljani. Prej, kljub vsemu obstajajo guberni, ki se večinoma, kakor sem jaz razbral, imenoval ilirski, no večkrat tudi ljubljanski. Ni tako, ko je nedosledna uporaba pred tem v zgodovini tega imena, je tudi v tem danem trenutku res nedosledna uporaba imena. Mislim, obstajajo uradni dokumenti z imenom Ilirije, obstajajo zemljevidi. Ljubljana si ves čas spodaj ali ob izdanih zemljevidih pripisuje Hauptstadt v Iliriji. Ne? In skratka, je pa ni, ne? Skratka, res je kakor po želji. Mene je zaintegriralo to, ker si na koncu rekel, da so prepovedali, mislim, da si rekel leta 11 uporabo občini, da je uporabljala nek grb, ampak nečesa, kar ni več niti obstajalo, ampak je vseeno bilo prepovedano uporabljati. Res je, ni obstajalo, vendar cesar ga nosil v titulaturi svoj naslov. Bil je tudi del avstrijskega grba. Ni bilo pa urada, ki bi karkoli pokrival. Skratka, res je taka zmuzljiva reč. Mogoče bi jaz samo dodal, ker prihajam iz občine Ilirska Bistrica, da ker se tiče tega imena, uporablja se samo v uradnih teh nazivih, občina Ilirska Bistrica, potem kot ime kraja, ampak sami domačini, ki tam živimo, tega nikoli ne uporabljajo. Rečemo, zmeraj gremo v Bistrcono. Drugače pa zanimivo, drugi, pa prihajajo z drugih koncev Slovenije, pa zmeraj rečejo, gremo v Ilirsko, ker se z nam domačinom zdi čudno. No? Ja, se poznam malo to, ker imam
od tam po mami sorodstvo prihaja iz bližine Ilirske Bistrice, tako da mi je poznala ta uporaba in vse to, tako da sem tudi zaradi tega še malo pritegnila tale zgodba o tem grbu. No, tako da. Mene pa zanima, je obstaja opis, kako bo izgledala poklonitev novim oblastem. Ja, je v časopisu, mislim, je bil objavljen. Kako je recimo izgledala? Ja, on je sedel in predstavniki vseh so prišli izraziti, mislim, to je bilo po zastopnikih, ne tudi občinskih, ne vem, zdaj sem malo pozabil, ampak jaz sem si jo pa tako predstavljal kot eno vrsto ljudi, ki je prišla in mislim, da je bil obrazec, po katerem so prisegli. In, to druga procesija? Ja, po moje kar bila, je bilo kar slavno. Ja. Ker tako, niso mi prihajati slavnostne poklonitve ženi stanov, tako ja. Meni tudi gre to skozi. Pač... Ja, tle ni bilo, vsem se mi zdi toliko, no. Ampak vseeno je bilo kar organizirano. Vsaj tudi glede na pričakovanja pa odziv iz Dunaja je vidno, da je pač to se je bilo treba speljati. Popis je, kako je potekal in kod so prišli in skratka je bil objavljen. Kako si pa rekel, da je Metternich imel neko simpatijo do gibov? Ja, mislim, kakor sem jaz uspel, tudi ko je bil tukaj, ga je posebej s tem namenom, poleg tega, da je bilo treba prodati železarne, posebej povabil, ni ga k sebi povabil, sam se je nastanil tukaj Metternich v njegovi palači, mislim sam, pač on, za njega so prišli iskati primerno prenočišče, no, ampak skratka, ko je govora teklo o tem, je zelo razumel ta stališča Zoisa oziroma Kopitarja, ki so dobrobiti tega novega upravne enote in neke upravne reforme cesarstva. To je imel očitno eno idejo, ki jo je želel ali pa razumel kot nekaj, kar bi cesarstvo rabilo za, kot sem omenil, neki kot južnoslovansko enoto, ki bi lahko preusmerila pozornost oziroma da skratka predvsem tukaj verjetno misli na srbsko prebivalstvo, da ni skrb zaradi Rusije obstaja v Evropi kot tudi danes. Ne. Še kdo? Še jaz bi nekaj vprašal. Liburni kot ilirsko pleme je bilo po družbeni ureditvi sicer poznano kot matriarhat. Recimo, ne vem, Dalmati so bili veliko bolj vojaško nastrojenih in bo treba pokoravati in tako naprej. Ampak Liburni pa so z Rimom antičnim kar sodelovali. Me zanima, če je bila kakšna povezava kasneje v tej ideji, v tem smislu. Kjerkoli. A se zdi ilirsko gibanje zelo moško? Ja, po moje kar je zelo moško. Nisem tega posebej nikjer videl. Ne, jaz sem šel takrat celo, sem mislil, da bi kaj najdel, pa je bila kar zanimiva izkušnja gledanja. Pred leti so posneli film Ilirikum, Hrvati. In so celo z jezikoslovci zamislili tak ilirski jezik. Mislim, je bil zelo tako pošimfan film, kakor sem prebral, ampak meni niti ni bil tako slab. Bil zanimiv, no, gre kar v to bazično neko, pač z Rim, pač gre v času, mislim, da rimskega osvajanja, no, skratka, je mogoče zavideti, če vas tako zanima. Mislim pa, da tudi ni na to temo pa matriarhata ali pa kaj. Nisem. Ja. No, če ni več vprašanj, potem bi vse skupaj se še enkrat zahvalil za to predavanje. Naslednje predavanje bo pa sredi januarja. Naš kolega dr. Matevž Košir bo seveda predaval
o čarovnicah in sicer o zadnjem sežigu na Kranjskem ali na Slovenskem, to točno ne vem, ampak vsekakor lepo vabljeni tudi sredi januarja na prvo novo predavanje v novem letu. Jana, še enkrat hvala. Hvala.